sneak peek kopalnice. 3, 2, 1. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Hey yo, Kiki family! Zdaj smo pa skopirala koga? Ace family? Pa mi boš dal zdaj ti za jesti tu slučajno? Kako pa jaz vem? Jo, bravo. Jaz tega ne imel. Koliki krožnik ima? Mam je zelo zmatrana, zelo zaspana je. Ker je delala celi dan boga punca. Kaj si pa delala sploh? Spala. Spala, te je pa še zaspana, ne se vete kako to gre. Preč, piš, pa še bolj zaspana. V glavnem, gremo zdaj gor, ker še se stavljamo v pohištvo. Ker jutre bi najprej spali tam gor, ker se že vselimo. Tako on bo delata. Ste videli zdaj? Fujtra pesa, ne? Te pa pol pa se čudite, zakaj je najši sin tak suh. Sharing is caring. Zdaj že imam pa svojo mizo, se lahko sedem lepo. Pa nekaj pojem, samo sem še kar šuha. Zakaj še niso pod spucani? Te pa še treba podeke spucat. Zdaj se stavljamo. Stole, so se prašni še od poda, mizica, tu bo lepo balkon, kaj zravno, pogled na cel vsevec, bomo gledali sose. Sanču mi pa dela hamburgera, prva večerja. Kuhna je že razmetana, preko smo se vselila. Sanja, tu je tukaj kartono, kot da bi se mi dva res selila. Dobro, zdaj bomo mi to sestavili in se vidimo kar malo jutri. Moram še obrit pa malo zrihta, tako da vam pokažem za sekundo. Sred ceste se vozimo. Zima. Mali ga ni nikjer, ker smo ga pustili doma. Mija smo šla v Maribor, danes je črni petek. Zelo črni petek. Ba imajo cene zelo nizke, ker mi dva rabimo televizijo. Upamo, da ima dobro kaj po ceni in gremo domov, pa gremo spet rihtat dalje stanovanje, ker danes se moramo vseliti do konca. Tu je skladišče, ja. Pikolino, tak je vročo, mi zala ratalo, sem se mogel kot bundo do sleče. Tu le je pa televizija, takle. Še vovzek smo mogli vse narazen vzeti, da lahko. Se podrejati, da leke televizijo domov pelaš. Ja. Dobno delo, kaj krnot pobegnilo, ker mislila, da njo snemam, pa ne sme biti na čiki, ali ka? Lol. Nesreča se je zgodila na cesti. Vidite, ljudi, ko ne opazite, kako se vozite. Ja, ljudi, ko imate medvožno telefone v roke. Bog je Audi, ko bi ga meni dal reši. Pa bi jaz lepši delal z njim. Čio. Zale se nahajam trenutno v dnevni. Mi dva sva se uspešno vselila, ampak nastal je en činkeni problem. Probali smo našraufati gor v kopalnici umivalnike. Umivalnike smo probali našraufati. In kaj se je zgodilo? Treba zašraufati notri čez ploščice, ne? In nismo vedeli, kje teče voda in smo prešraufali skozi, smo lukno zvrtali skozi cev. Voda špricala, kohudič, tako da smo umili ploščice prej, ko smo se vselili. Ja, tako da zale trenutno smo brez vode, ampak selila smo se vseeno, dnevne še nimamo, ker pač se vete, treba je čakati na sedežno kar 2 meseca. Jutri še pa pridejo sami starši, strici pa tak dalje, ali pa dolži prije. V glavnem, sami naš lahko prije pomagati, da bomo zrihtali, da ne bo televizija takle, ko je zdajle. 2 metra televizija pa je takle, mislim, halo, gor na škotla. Tu, to bi moglo biti sestavljeno. To je to, jaz zdaj tudi čiliram. Pogledala si bomo film Gemini, točno o onem, pa zdaj nama pripravila večerjo, kako je pogori tam notri v pečki, v kamini. Ja, pa tule še nekaj je za sestaviti, vse skup, tako da ni še vrej. Samo, da smo se vselila, to je najbolj važno. Dobro jutro. Ja, moj žabon pa tule, pa, pa. Kak se počutiš v novem stanovanji? Preveč je padel v risanke.
Gremo dalje, bomo sestavili pa te tisti vodovod bomo popravili in upam, da gre vse po planu. Ja, vidimo, kaj zdaj se tu dogaja. To je pa od Sanje stric. Zdaj jih zveč, ja, prišel. Zdaj pa te gre neka sestavlja dalje. To je pa moj ate. Sestavlja umivalnike, tako da bo čim prej fertik, da bomo lahko si roke umivali, pa se pol tuširali dalje. Polno delavcev imamo, ampak to so družinski delavci. Evo, tu je pa Sanjina mama, pa Sanja. Obe dve delata na sušilci, pa na pravi stroj se učita, kak pač... Pa bukaj, ne? Kak je treba, skup nared, pa prat sote. Lija moja soba je pač, lija moja soba še pa... Tu je pa sestrica od Sanje. Tu se ona igra zdaj z Lijamčkom, ki ga je treba zamotiti, saj ko mi delamo, ne? Bejzi zdaj Lijam, bejzi, da mi gremo sestavljati dalje. Čisto malo še, pa tudi finese naredimo, pa smo fertik. Evo, zdaj so šli, so nam fajn zrihtali. Edino, pač nismo še dali televizije gor na steno. Evo, tu bo pa te, toti regal. Lučkami, tu bo pol televizija na steni, to bomo jutre še naredili, ker danes smo preveč utrujeni, ne moramo več. Tu še je pa en regal, ko še prije se stavljam tam na gor na steno, tak da. Jo, jutre je prva adventna nedelja. Jo, mi smo se vselili za prvo adventno, malo pred prvo adventno. Tudi svečko bomo prežgali, shoutout moji mami, je naredila perfektni venček. Profesionalno zna delat, tak da. Če čete, vam ga narez, pišite. Sneak peek kopalnice. S Atejom sma se hudo matrala, ker včeraj sma prevrtala cel, je bilo vse narobe, je špricala voda po celi kopalnici, nismo se mogli duširati. Dan smo pa te zrihtali pa popravili. Evo, 3, 2, 1. Z dodatkom Lijama tule. Lijam je pa že notri. Pa ura je 11. Joint ass tuš. Mislim, da se bomo lahko komod tuširali. Tu se pa teh, vih, pač. Pa, pravi strek. Pa, jo. Fajn imamo zrihtano. Družinica bo uživala v totem novem stanovanju. Hvala vsem, ki ste pomagali nam rihtati po vsej družini. Najbolj pa mojemu Atijo se zahvaljujem. Upam, da gledaš. Hvala ti, ker brez tebe ne bi bilo tega. Da smo se lahko vselili in to je to. Naša Kiki family družina bo pa uživala v svojem stanovanju in naprej bomo snemali videe, veselili se bomo tak dalje. Zdaj pa verjetno počasi se odpravili spati, ker Lija mi zdi hudo teče. Jaz pa tudi, ko smo zaspali. Pa kot vidite, se vam malo opravičujem, jaz sem malo bolan, se mi čuje po glasi. Sprahlajen grlo me boli in koma govorim, tako da je treba malo počivati, da bomo lahko te ponedeljek saj šli služiti. Dobro jutro. Moja mala, kaj dela moja mala? Jedli bomo zelo ura zjutraj, pol devet. Malo smo še ostali, smo bili zmatrani. Tu bi malo se sale spusti primir. A greš se sad? Tak, ja. Danes bomo se še pelotli dnevnice. To te štekare še moramo rešiti. Mislim, kablo, ker peč mora biti nekaj tam od štekana. Ja, še je kar nekaj dela. O, moj prehlad se je poslabšal, upam, da bom boljši. A pa gre. Ja. Evo, zdaj pa družinica, sedimo se. Pa bomo prižgali svečko. Kaj imaš kvara cajc? Zdaj bo pa Ati imel toto svečko. Čas. Toto čas. Bomo prižgali svečko. Ne? In še že boji. Vidi. Ni važno je. Guri. Zdaj je karela. In gori prva adventna svečka. Ja, kaj to? Jej, prva adventna sveča. Hvala, da ste nas gledali. To je bil vlog. Mi še bomo zdaj malo še porihtali, ker pač ja še fali nekaj za zrihtati. Po se pa vidimo naslednji teden, ne? Za vikend. Te bomo že pa ukraševali stanovanje. Malo bolj tak ekstra lučke, ono, tisto. Da bo prav kot božični spirit, tak da. Hvala za enkrat, naročite se na naš kanal, to je najbolj obvezno, kliknite zvonček spodaj, da vam bo zacinglalo, ko naložimo novo video in vidimo se naslednji teden. Hvala, adio.
We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,